košarkarice devete Olimpije so v soboto v Stožerski dvorani zaigrali proti Splitu in zabeležili svojo drugo zmago v rednem delu Lige ABA. S tem so tudi prekinili niz treh zaporednih porazov. Pred domačimi navijači so izbranci glavnega trenerja Simone Pjančanija zaigrali v okrnjeni zasedbi. Dresa tokrat niso oblekli Rokradović, Luka Ščuka in Nikola Radičević. Kljub temu so žogo nadzorovali že praktično od začetka tekme. V drugi četrtini so si zavzeto in energično igro priigrali prednost dobrih 20 točk in to suvereno zadržali vse do konca tekme. Ob končni sireni so zmaji slavili zmago nad Splitom z rezultatom 97-68. Najboljši strelec zeleno-oranžne zasedbe in hkrati tudi tekme tretjega kola regionalne lige je bil tokrat domači kapetan Jaka Blažič, ki je zadel 20 točk in 6 skokov. Dobro razpoloženi pa so bili na domačem parketu tudi Justin Kopp s 16 točkami, DJ Stewart s 13, Gregor Glas s 12 in Karlo Matković s 10 točkami in 5 skoki. V naslednjem tednu Ljubljančane čakata dve gostovanji. Prvo že v sredo, ko bodo v tretjem kolu rednega dela BKT Eurocupa gostovali v Carigradu pri Bešiktašu.